se je tudi doma dal pično vodo, da se to hotnim in prepadi. Vojcinger se je lotil mesta pred naglo in ne da bi bil odložil na hrbnik, čeprav se mu velil, naj to stori. Se je po poči pretolkal že tako visoko, da mu je do zgodnjega napuščal manjkal le še kak po drugi meter, nam je zaklical, da ne more naprej, ker ga ovira na hrbnik. Zaklical se mu ne spet zadolj, ali se je preveč nezanesljivo in zopet mu je na hrbnik preprečeval mali okret. Rekel je, da se boji, da bo padel. Brz sem mu zaklical, naj odvrže na hrbnik. Tudi to ni šlo. Potegnem še jaz z njim, je prišlo navzdol. Že s prizvokom obupa. Evo, slovenska navodila za uporabo bivaka. Kje imaš vodo? Tam je ena voda. Nekam je treba iti. A res? Ja. 20 minut bolj. Ja, do Amalije pa nekam še. Pa 20 minut bolj naprej dobite vodo. Vedno. Ja, to bomo izbrali enega od nas teh, predlagam najmlajšega. Jaz mislim, da najhitreje živa, ker ne može eno ustaviti, to ste ti. Jaz? Ja. Aj pa... Pet minut pred gled gor prišel. Res. Šibo, ka skisneta skera. Še mi niste dala med zanosat. Ja, daj, mule v tet hodijo. Dobar, no, pomču pa jasno. Damo, bomo opustili, ne? Už se vidi. Amen. Vsaj enkrat. Kaj se začeli? Daj no. Kaj ne poveš? Ja. Od tjale gor gremo. Pa vse ste či zmešani. In da imamo v mislih kugija. A ne, Uroš? Kje je ta tablatura? Noh, ljubino najde. Ojci ga ima povedal. Sve se, on je šel takole brez ruzaka, gospod. On je šel brez ruzaka, seveda. Seveda. Kaj, on je sam hodil, je. So ga stregali spreti in odrati. Da so ga malo potegnili, pa je bilo. Ja, kuk je bil znan. Oni pa niso bili znani, so bili pa rivaži. Kamni. Kje? Ja, klišem jih. Ono je gledkoba, ne? A zdaj pa Anula? Ja, ne vem, nekaj. Anula je tu, kaj več. Zdaj ima še vedno pa naprej detalje, kljub temu. Zdaj ima še vedno detalje, kljub te Anuli. Se ni zabat. Kaj dol čist? Kam dol? Dol se spust. Še 2 metra nižji dol. Čist nižji. Skole, s tem? Ja, ja. Potistam čist dol. Dokler gre. Ej, ale ne vera, ono trenko so tole šli. A ne be, so šli prvič. Pa tudi, če bo z njih višji. Ja, ja. Duš sem. Sem že dost. Ja, po moje, da ja. Sem dost. Ja. Najprej se. To je pa res ena kombinacija ene plezerije pa zajlanja. Kamni letijo. Prej so. Ponov pik strela. Ja. Kva so se to matali takrat, ko so delali to pot?
Stalmo, mater. Tohle je nejvíc vějáky. Dobro. No, pane, se. Já bych se vůbec nevěděl. Je to ferata, ali je to plezalna smera? Oboje, pravi avtor zahodnih Judicev. Saj plezamo po klinih in plezamo smer. Батарея не вышла. Как я? Вот я инклину мне сманка. Ты поснет. Я веду, я. Экспонировано. Зело экспонировано. Zašto jih se prim? Pa ne nagini se kroz prozor. Zdaj ga zastopil, ali ne? Jaz sem stopil čist dol, v padnici tega klina sem dol stopil. Na neko... Na neko zadevo. Tako, ja. Tam nekje.
Evo, data. En klinjo je zmanjkal. En škrbast je. Klinje je tam, bre. Tam je gor tam. Je bilo? Ti sem pa hlače stojil. Evo, Vojci Geljevi stop. Kva mutiš? No, toliko za pica, ovo tle pa toliko vode. Kako si? Zadovoljen? Zadovoljen? Pomirjen?